tukaj lepo vse pozdravljam, nadškofa in vse vas, ki smo se zbrali tukaj pred kapelo našega odrešenika, ki ima kar dolgo zgodbo nastajanja, kajti prvi dom duhovnih vaj, ki je bil zgrajen leta 1925, ni imel v teh prostorih kapelo, ampak je bila kapela v pritličju rezidence, tudi za dom. Samo nekaj kratkih misli iz Ignacijeve avtobiografije, ko je bil v Manrezi. O tem, kar bom tukaj prebral, par utrinkov z njegovega notranjega življenja, je govoril 3 leta pred svojo smrtjo, torej je bil zrel. Pravi takole: v tistem času je Bog ravnal z njim na isti način, kot dela učitelj z otrokom pri pouku. Bodi si, da je bilo to zaradi njegove neukosti in trdega razuma, ali ker ni imel nikoga, ki bi ga poučeval, bodi si zaradi čvrste volje, da bi služil Bogu, ki mu jo je on sam podelil. Zdelo se mu je očitno in vedno je bil mnenja, da je Bog z njim ravnal na ta način. Ko bi o tem dvomil, bi se mu nasprotno zdelo, da žali njegovo Božje veličastvo. In potem navaja 5 točk, ampak jaz bom samo eno prebral, še za notrinek iz njegovega notranjega življenja. Pravi, v Manrezi, kjer je bival skoraj 1 leto, je potem, ko je začel dobivati tolažbo od Boga in je videl sad, ki ga je napravil v dušah, s katerimi je občeval, opustil pretiranosti, ki se jih je držal prej. Spet si je strigal nohte in lase. Ko je bil v tistem kraju cerkvi omenjenega samostana in je nekega dne prisostvoval maši, je pri povzdigovanju Gospodovega telesa z notranjimi očmi videl nekaj kot svetle žarke, ki so prihajali od zgoraj. Čeprav tega po tolikem času ne more bolje razložiti, je bilo vendar tisto, kar je jasno videl z razumom, videnje načina, kako je naš Gospod Jezus Kristus navzoč v presvetem zakramentu. Dragi bratje in sestre, veseli smo se zbrali, da izročimo Bogu novo kapelo. Ponižno ga prosimo, naj nas svojo milostjo podpira in naj svojo močjo blagoslovi to vodo najprej, s katero bomo pokropili sebe v znamenje pokore in spomin krsta, nato pa z njo pokropili stene nove kapele in jo s tem umili. Predvsem pa imamo v mislih, da vsi, ki smo v veri in ljubezni združeni, sestavljamo živo cerkev. Ta naj bo v svetu znamenje in priča ljubezni, s katero Bog ljubi vse ljudi. Molimo. O Bog, po tebi se sleherna stvar dviga ključi, s tako veliko ljubeznijo spremljaš ljudi, da zanje ne le očetovsko skrbiš, ampak jih v svoji ljubezni tudi milostno očiščuješ grehov in stalno vodiš k glavi Kristusu. Po svojem usmiljenem sklepu si določil, da bodo grešniki, ki bodo vstopili v sveto vodo,
umrli s Kristusom in vstali brez madeža, ter postali njegovi udje in dediči večnega plačila. Posveti to vodo svojim blagoslovom, da nam bo, ko bomo z njo pokropili sebe in stene kapele, znamenje onega zveličavnega studenca, pri kakršnem smo očiščeni v Kristusu, postali svetišče Svetega Duha. Nam pa daj, da bomo z vsemi brati in sestrami, ki bodo v tej kapeli opravljali svete skrivnosti, dospeli v nebeški Jeruzalem. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Usmiljanja naj bo navzoč v tem prostoru molitve in milost Svetega Duha naj očisti nas, ki smo njegovo svetišče. Molimo, Bog naš Oče, blagoslovi to kapelo, ki smo jo po tvoji dobroti mogli urediti. Vsi verni, ki bodo sem prihajali, poslušati Božjo besedo in se udeleževati sveti skrivnosti, naj čutijo, da je tu navzoč Jezus Kristus, saj je obljubil, da bo sredi med tistimi, ki se bodo zbirali v imenu njega, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Sedaj bomo pa blagoslovili še posebej oltar, ki je središče vsakega molitvenega prostora, cerkve ali kapele. Hvaljen Bog, sprejel si daritev svojega Sina Jezusa Kristusa na oltarju križa in z očetovsko ljubeznijo zbiraš svoje ljudstvo pri Gospodovi mizi, da bi obhajalo spomin te daritve. Gospod, poglej na ta oltar, ki smo ga pripravili za obhajanje tvojih skrivnosti. Naj bo središče naše hvale in zahvale. Naj bo oltar, na katerem bomo na skrivnosten način darovali Kristusovo daritev. Naj bo miza, na kateri bomo lomili kruh življenja in pili iz keliha edinosti. Naj nam bo studenec, iz katerega nam bo trajno dotekala voda zveličanja. Tako bomo pristopili k Kristusu, živemu kamnu, in na njem rasli v sveti tempelj, ter mu na oltarju srca tebi v slavo darovali prijetno in všečno daritev svetega življenja. Vse to te prosimo po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Pripravite srca za blagoslov. Bog, Gospod nebes in zemlje, ki nas je zbral v blagoslovu te kapele, naj vas obilno blagoslavlja. Amen. V svojem Sinu je hotel zbrati vse svoje razkropljene otroke. Naj vam da,
da boste postali njegovo svetišče in prebivališče Svetega Duha. Amen. Svojo milostjo naj vas očisti, da bo mogel prebivati v vas in vam dati dediščino večne blaženosti z vsemi svetimi. Amen. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo v miru. Bogu hvala. Janeza 23, ker je pa takrat, ko je bil še nuncij, Janez 23. je bil nuncij v Turčiji oziroma v Bolgariji in je leta 27, od 9. do 13. novembra prišel sem na obisk v Ljubljano k jezuitom in tudi pač škofu in je potem tukaj v tej hiši, takrat, ko je že 2 leti bil tukaj dom duhovnih vaj, napravil zase duhovne vaje 5-dnevne in je tudi naredil potem sklepe. Ti sklepi, ki jih vidimo tu na sliki napisane, so pravzaprav sklepi, ki so zapisali v njegovem duhovnem dnevniku in so potem prevedli. Ne? In tako pravi med drugim na koncu, v srcu nosim Jezusa, Marijo, Jožefa, duše, ki so mi zaupane, cerkve in papeža. Vesela vedrina, sproščenost, veselje, če se daj mi darujem, kako zahteva moje apostolsko poslanstvo in dostojanstvo. Ponižnost, blagost, velikodušnost in potrpežljivost, predvsem potrpežljivost v odnosu do soljudi. Tako naj bo vedno. Z nami je pater Ivan Platoljak, vodja Ignacijevega doma duhovnih vaj. Danes je tukaj slovesnost Sveti Ignacij. Kako ste praznovali ta današnji dan v domu? V domu je bilo prav veselo, tudi smo se pripravljali na ta praznik za 9-dnevnico k Svetemu Ignaciju. Hkrati pa bilo v tem tednu tudi romanje. So organizirali slovenska skupnost krščanskega življenja in so imeli romanje od meje Hrvaške po Jakovi poti sem k Svetemu Jožefu. Najprej k Svetemu Jakovu, potem sem. To je bilo okrog 40 ljudi. Kolesarska in tudi peš pot so opravili. Po drugi strani smo imeli ta vikend, tudi vikend o logiki krščanskega sakralnega prostora. In smo o profesorju Muhoviču skupaj odkrivali vso pomembnost, kako razbirati sakralni prostor, kako ga ustvarjati in kako dopustiti, da ta sakralni prostor ostaje res sakralni in da lahko nas oblikuje in vodi k tistemu, za kar smo ustvarjeni, da bi bolj živeli to, kar smo, to Božje otroštvo in v vsem odkrivali Boga in ga ljubili. No, to je zložilo zdaj dan za vrhunec z blagoslovitvijo kapele. Tako, danes z blagoslovitvijo kapele je pa še posebej veselje, ker lani septembra je bil blagoslov doma, to, da kapele še nismo uspeli blagosloviti, ker arhitekta Roberta Dolinarja še ni bilo tukaj med nami, je bil na študiju v Londonu. Ko je končal, je potem v jeseni začel delati na tej kapeli in je tako v enem letu uspel res iz nekega preprostega prostora, ki je bila pač kot pisarna prej, ustvariti prostor, kjer človek začuti, da je tukaj res Bog navzoč, da začutijo vse tisti prvinskosti materialov, ki jih je uporabil, ko nekako grobo obdela vse materiale, da bi nekje nam pomagal odkrivati, kako je pomembno živeti pristno brez mask. Ne nekako se na zunaj delati nekako nekaj drugega, ampak bi dopustiti, da tisto jedro naše pride, tisto najglobje iz nas, da bi mogli. Res je kapela zelo preprosta, ni mnogo notri različnih elementov, ampak samo temeljni
se pravi, da je Evharistija najsvetejše, da je križ znamenje našega odrešenja in tudi te povezanosti vsega stvarstva, zato je velik križ čez celo steno, da nekako nas povezuje, združuje med nami in z Bogom. In tudi oltar, ki je nekako čisto preprosto narejen, to materialno, da bi začutili, kako je tukaj res tisto, kjer se prenavlja naše življenje. In cela kapela je tako ustvarjena, res kot ena pot, ki jo začutiš, pot odrešenja, poličanja in poslanja v svet, ki jo začutiš, če si prideš v kapelo in njej res moliš. No, to je predvsem namenjeno za tiste, ki bojo upravljali duhovne vaje. Je to logika duhovnih vaj, ta pot? Ja, ta pot je v resnici tudi kot je nekako cela hiša. Že ko vstopiš v hišo, je na vratih molitev Ignacija Ljoljskega, kateri vabi nas vse, da bi po duhovnih vajah, ko spoznamo, kaj vse je Jezus storil za nas, kako neizmerna je njegova ljubezen, tudi mi se vprašali, kaj pa lahko jaz storim, ne? In bi bili pripravljeni vse dati njemu. Vzemi in sprejmi, Gospod, vse, kar sem, kar imam. In daj mi, da samo tvoja ljubezen in milost, samo to potrebujem, vsem razpolagaj. In potem je cela hiša skozi vrata, ko grejo posamezna vrata steklena, nekje vabilo tisto, da bi toliko, kolikor potrebujem, v resnici vzel si časa zase, da bi lahko bolj živel z tem, kar sem in postajal res človek drugemu človeku. To je tem hišna kapela, za tiste, ki delajo duhovne vaje. Tako je, za hišna kapela, ker spodaj pa bo v tem letu tudi v jeseni blagoslovljena tudi kapela Božjega usmiljenja, to je pa tako ob vhodu desno, ki je pa namenjena stalni adoraciji za vse, ki pač pridejo. In je nekje kot molitev, kjer se spominjamo te neizmerne Božje ljubezni, pa hkrati tudi prosimo usmiljenja in blagoslova za vse tiste, ki so tukaj delali splav, ker je to bila od leta 56 do 75 porodnišnica, od 75 do 85 pa Zavod za načrtovanje družine in je bil središče tudi za splave. Ne? To je pater Ivan, hvala za pogovor. Prosim, pa želim vas povabim v ta dom, ki je vedno odprt, kjer lahko tudi tako drugače prijete na razne programe. Zloženko boste lahko tudi malo videli na programu. Hkrati pa tudi lahko prijete sem tudi preprosto na počitek, lahko prenočite, lahko dobite tukaj tudi potrebno hrano, od zajtrka, kosila do večerje. Lahko okušate tudi to lepoto tega dela mesta, ki je zelo tak miren, nekje res čudovit in tudi nekje je tista možnost, da začutiš, kako lahko tukaj sredi vsakdanjega življenja zaživim tisto Božjo navzočnost, da ne bežim stran. Še enkrat hvala lepa. Prosim. Dragi gledalke, dragi gledalci, z nami je eden od naših jubilantov, pater Stanko Rozman, misionar v Zambiji in Malaviju. Sedaj. No, danes upojaš 50. obletnico prihoda k jezuitom. Kam si prišel k jezuitom? K jezuitom sem pa prišel v Zagreb. Namreč takrat Slovenija še ni bila distrikt ali provinca, ampak smo bili odvisni od Hrvaške in je to se imenovala Hrvaška provinca, v katero je tudi Slovenija spadala. No in kam te je potem vodila pot, tam si končal noviciat plus filozofijo, potem pa? Torej, v filozofijo sem končal, torej noviciat sem končal, potem tudi filozofijo, 3 leta, ampak v času novicijata sem bil pa poklican tudi v vojsko in sem v Štipu preživel 16 mesecev in to je bila prav, bi rekel, tudi čas milosti. Ni bilo samo dresiranje vojaške namene, ampak tudi duhovno, ker se spominjam, da sem kljub vojaškim razmeram imel duhovne vaje 8 dni. No, v Zambiji si bil znan kot pobudnik čisto nove oblike misionarjenja, to je ustanavljanje mestnih centrov, kjer ste razvili šolo, župijo šolo, potem bolnico in tudi ekonomsko dejavnost. Kako je to bilo?
Torej, misijonsko delovanje ni torej vezano samo na dejansko oznanjevanje evangelija, ker če oznanjaš veselo novico tistim, ki so lačni in žejni, in takim, ki so praktično nagi, čeprav obleke tam toliko ne potrebujejo, kakor pa tukaj, potem so naše besede neprepričljive. Torej, te dejanske potrebe ljudi so mene nagnile na tudi druge misionarje, da smo jim pomagali tudi v zemeljskih stvareh, kot je v šolstvu, potem v zdravstvu, socialno in kako smo pač mogli. In to je, bi rekel, to je, lahko rečem, da to je priprava na evangelizacijo. In ko naprimer sedaj pomagamo bolnikom po vaseh s timom, ki jih obiskuje, s tem ustvarjamo atmosfero zaupanja in upanja. Tisti, ki ležijo bolni doma, naenkrat začutijo, saj pa mi še nismo umrli in ne bomo, tudi če umremo, torej pač sprejmemo to in imamo še življenje pred sabo. In marsikdo, ki je ležal doma, bolan, je shodil in dela. Tako da to je zelo. So čudeži moderni. Ja, to so pa kar moderni čudeži, tako. In jih malo. Ti si tudi bil znan kot veliki graditelj cerkva. Koliko cerkva si zgradil? Veš, ne bi vedel točno število, ker so nekatere, ki so na pol končane, ker jih delamo tudi s pomočjo domačega prebivalstva. Pol sredstev oni dajo, pol sredstev mi dajemo. In ko naberijo pol, potem mi dodamo pol in naredimo ali popravimo novo cerkev. Ampak v Malaviju zdaj vsako leto povprečno sem eno cerkev naredil, oziroma ne sam, z ljudmi. V Zambiji pa tudi 15-20. V mojem 15-letnem delovanju v Mumbi in Angomi. In to so še zmeraj v službi bogoslužja? Seveda, cerkve so polne. Ja. In v Angomi, na primer, je to moje delo potem nadaljeval pater Jože Grošelj in on je dodal 20 cerkva na vrh, tako da je na vsakih 10 kilometrov katoliška cerkev. To zgrajena ob sodelovanju domačih vernikov in pa prebivalstva. Še eno tako bolj osebno vprašanje, ki piše o zdravja po 50 letih prizvitja, je to sad karizme ali sad misijonov? Zdaj si me pa dobil, ker ko sem prišel domov v Slovenijo, zdaj sem bil dejansko bolan. Torej, barva nič ni kazala bolezni, ampak ljudje tudi poznajo zgodbo o rdečem in gnilem jabolku. Rdeče naokoli, noter pa gnilo. In to sem bil jaz, oziroma morda sem še, kajti pri preiskavah so našli v moji krvi in v mojem telesu parazit bilharzijo. To je tropska bolezen, ki me je pestila verjetno že precej let in me skoraj ohromila. Tako da sem s težavo hodil, potem sem tudi na oči mi je vplivalo, potem z želodcem imel težave in skratka začel sem razmišljati, kako bo prihodnje leto. In zdaj pa sem dobil zdravila, ta prava, sem se pa, bi rekel, pozdravil, sicer zdravljenje še poteka, in če bo zdaj, tale mesec, ko sem še tu, se bo pa že videlo, a so zdravila res prijela, da se ne bo bolezen ponovila. Zahvaliti se moram pa za to študentom, ki so bili dol na praksi in so delali v župniji, so šli po vaseh in v bolnišnici so delali in
potem, ko so se vrnili z lepimi spomini in ko pridem na počitnice, me pa tudi lepo sprejmejo in lepo pocajtajo in to se je zdaj zgodilo. No, še, torej, danes si imel prvo tako praznovanje 50-letnice redovniškega življenja. Boš to nadaljeval v Zambiji, oziroma v Malaviju? Praznovanje namreč. Praznovanje imam pravico nadaljevati, kajti mi smo predčasno praznovali, ne? Jaz moram iti, ker takšna je karta, takšen je red, moram 26. avgusta moram iti nazaj. Dejansko sem pa s gospodom Tomažem, takrat gospodom Tomažem Podobnikom, stopil v samostan 7. septembra. Torej imam pravico praznovati do 7. septembra in še kakšen dan čez. Pater Stanko, hvala za pogovor. Z nami je drugi današnji jubilant, pater Tomaž Podobnik. Ti stanuješ v tej hiši že koliko let? Ja, v bližini svetega Jožefa, se pravi v tej ulici, ki je sedaj ulica Janeza Pavla II., nekoč Zrinskega 13, tudi ti si kar lep čas tu bival, samo od leta 1980. To se pravi zdaj že kar 30 let, ne? 30 let je polno. Ja. No, in katere so bile glavne apostolske dejavnosti v teh 30 letih? Ja, glavne apostolske dejavnosti, torej pri jezuiti pravzaprav je vse apostolat, karkoli dela in počne, saj tako ne bi bilo. Torej, prva stvar, ki smo jo, torej, to, kar sem tudi že prej imel, so bili ljudski misijoni, to se pravi oznanjati evangelij odrešenja, tako neodrešeni Sloveniji, kakor pač je že takrat bila, danes pa seveda še več. Se pravi, ljudski misionar po mnogih župnijah. To je bila prva dejavnost. Potem kmalu smo začeli tudi s teološko refleksijo v Zrinskega 13, se pravi poglobljeni študij koncilskih dokumentov in pa sorodnih koncilskih tem, v sklopu hišne ekipe. Neko se permanentno izobraževanje? Ja, permanentno izobraževanje, kateremu so privabljeni tudi sobratje iz drugih hiš. Potem smo začeli, kot tudi sam več, izdajati Kristijanova obzorja. Izdanih je bilo 54 številk, delno pod tem naslovom Kristijanova obzorja, oziroma potem kot mednarodna katoliška revija Komunijo Kristijanova obzorja, kjer smo skušali prav v drugu Vatikanskega koncila, pa ob soočanju z znameni časov, torej razmišljati in tudi upamo podajati ustrezne odgovore na izzive. Tega je bilo kar veliko in tu sem bil urednik ves ta čas. Potem pa tudi seveda to vprašanje vračanja jezuitov k svetemu Jožefu, kot sem pa tudi že v cerkvi omenil, to je pa pravzaprav kar že otipljiva zgodba o božji previdnosti. To se da kar otipati, kako je Bog presenečal, ne samo slovensko javnost, da se je prebudila k temu, da je sredi Ljubljane pač nacionalizirano svetišče zavetnika slovenskih dežel svetega Jožefa. Torej ne samo, da je Bog prebujal v širšem smislu ljudstvo, ampak seveda tudi nas jezuite, in tako počasi je prišlo po teh božje previdnosti, da smo se vrnili in smo tu. No, sedaj pa, kolikor vem, si zelo dejaven v čisto novem apostolatu o božjem usmiljenju. Ja. Kako malo to opišeš? Ja, no, pravzaprav bi rekel takole, da če človek premisli pot svojega življenja, potem pa razne izkušnje, zlasti pa, kot sem omenil, to zadnjo izkušnjo vračanja k svetemu Jožefu, nas jezuitov in vrnitev svetišča, torej pravemu lastniku, kar je božje ljudstvo, in mi vsi, sem to izkusil kot eno samo neskončno božje usmiljenje, ker res v Sloveniji je
žal velika beda, ne, zlasti če gledam v versko-moralnem, čisto človeškem smislu, ne, posebej še v družinah. In sveti Jožef je zavetnik družin. Ne. To je prva stvar, torej izkustvo usmiljenja, potem pa tule v domu duhovnih vaj sedaj, ne, kjer pač vemo, kaj se je dogajalo. Hvala Bogu so se tedajni hiši, ki je bila nacionalizirana, v porodnišnici rodili lepo število otrok, žal pa je bilo ogromno tudi splavljenih. Ne. In tukaj v tem prostoru, kjer se je vse to dogajalo, sedaj kapela Božjega usmiljenja, kjer pač je molitev za zadoščevanje za vse, kar se je dogajalo, vse drugod dogaja, pa seveda molitev za srečno rojstvo nerojenih otrok in za družine. Podobno, kot tudi cerkvi svetega Jožefa. Ne. Samo tukaj je prav poudarek na preživetju naroda, medtem ko v cerkvi svetega Jožefa se pa moli za versko in moralno prenovo družin, ki so tako strahotno razkristjanjeni. A ta kapela je že končana? Ta kapela je praktično končana, imamo še nekaj težav s tlakom, tudi gospa arhitektka Vera Turnšek je to kapelo zasnovala zelo lepo, po okusu mnogih, tudi mojem. Opremil pa jo je, torej kar zadeva oltar in pa tabernakelj, pater Marko Rupnik, seveda po njeni zamisli. In tako računamo, da bo 5. oktobra vse končano, sicer že poteka dnevna molitev češčenja svetega rečnega telesa, zdaj že ves čas, ampak ko bo tlak izgotovljen, bo na god svete Faustine, tako upamo 5. oktobra, popoldne, tja okrog 5. ure, 6. ure, slovesno posvetitev te kapele. Ne. To je že nekako dogovorjeno. No, sedaj še eno vprašanje ob jubileju. Kateri vidik jezuitske karizme je za tebe najbolj navdihujoč? Ja, gotovo iz globoke povezanosti z Bogom, iz nekega prijateljstva s Kristusom, ki je med nami navzoč še posebej v najsvetejšem zakramentu, kar vidimo tudi pri svetem Ignaciju Lojolskem, iz te izkušnje prijateljstva s Kristusom oznanjati Božjo ljubezen, Božje usmiljenje, ki rešuje vsakega človeka. Bodi si, da izrecno išče ali pa morda še ne išče, pa ga Božja ljubezen enako kliče zlasti skozi klic vesti oziroma splošno iskanje, ki ga danes mislim vsaj latentno ogromno, iskanje smisla življenja. In tu je, mislim, vse pravi iz globoke povezanosti z Bogom, pa z globoko vero v človeka, ki je ustvarjen po Božji podobi in tudi z zaupanjem, da Bog najde pot, prav zato, ker je človek ustvarjen po Božji podobi, oznanjati to Božjo trojedino ljubezen, ki človeka rešuje. To je pogled poln upanja. Pater Iblant, hvala za pogovor. Hvala tudi tebi, Janez. Hvala. Podpredsednik Slovenske asociacije Malteškega viteškega reda, dr. Wenzel. Tukaj ste bili zdaj na slovesnosti svetega Ignacija. Imate kakšne stike kot red z jezuitskim redom? No, mi smo kot asociacija nekaj časa celo imeli prostore tu. Žal se je tista zgodba končala tako, da smo danes ostali brez prostorov, ampak to ne bi zdaj, ker je praznični trenutek, obnavljal. Drugače imam pa jaz osebno z jezuiti vsaj 22 let tesne stike, bolj na tistem področju, ko jezuiti delujejo, to je na vzgojnem področju. Takrat smo začeli že v Dravljah, pa razna srečanja, pa tako naprej. Tako da imam z družbo ves čas, bi rekel, tako ali drugače stike. In če se prav spomnim, sem še vedno tudi predsednik sveta zavoda svetega Ignacija, ki je neke sorte znanstvena inštitucija in ker je bilo treba to takrat urejati, so me prosili, da sem kot zunanji to prevzel.
se razrešil, me ni noben, pa kaj pa sem kakšno reč tudi, če podpišem. Tako da to je drugi tak stik. Tretji stik, ki je tudi vse čas veljaven, je pa odkar izdajamo izuiti in katoliški pedagogi revijo vzgoja, sem tudi član sveta vzgoje. Tako da stiki so stalni in neprestano smo skupaj. Tudi danes sem prišel nekaj, kak mi je dolg čas ratal, ker že nekaj časa nismo bili, tako da sem združil eno z drugim in sem zato tudi prišel na to slavje. Gospod predsednik Slovenskih malteških vitezov, hvala za pogovor. Hvala tudi vam in lepo praznovanje še naprej. Z nami so sedaj sodelavca te jezuitske skupnosti v Svetem Jožefu, gospa Slavica, pa gospod Tone. No, gospa Slavica, kakšne usluge vi nudite tukaj jezuitom? Jaz pripravljam vsakdanje kosilo in za duhovne vaje, tudi za duhovne vikende pripravljamo obroke, pa tako pogostitve, pa razne prireditve, pa tako po potrebi v bistvu, po potrebi doma, Ignacijevega doma za duhovnost. Je to precej dela? Ja, odvisno, zdaj trenutno so dopusti, pa je malo manj, ampak mislim, ker je sam začetek, da bo je zdaj kar dost živahno, tako da pričakujemo še čez kakšen par mesecev, da bo še bolj. No, gospod Tone, vi pa ste tudi tukaj v službi nekako, kakšno je pa vaše poslanstvo tukaj? Ja, jaz skrbim za hišo. Težko rečem, zakaj to vse skrbim, pač vse potrebe, ki so, skušam zadovoljiti, od vzdrževanja, od sprejema gostov, priprave ležišč, sob, potem takih rednih vzdrževalnih del, pa pač vse, kar je potrebno pri hiši narediti. Spaj hiša je kar precej velika, ne? Ja, hiša je dosti velika, ja, vsa dela še niso dokončana, tako da veliko je še pogovarjanja, pa usklajevanja s kooperanti, ampak mislim, da do konca letošnjega leta, da se bo to nekako zaključilo in da se bo potem pol stvari tudi malo bolj umirile. Ja. No, ta hiša je v bistvu redovniška hiša, pa torej ima poslanstvo, ki je zelo duhovno, pa se zunaj ne vidi. Kako je to na vas delovalo? Ali ste bili presenečeni, ali ste zdaj že vse ravni delovanja pogruntali, ali ste še kaj odkrivate? Jaz osebno sem že prej poznala to duhovnost in mi je zelo pri srcu in jo zelo podpiram in me ni presenetilo, sem pa vesela, da sem tukaj med njimi. Ja, jaz bi pa rekel, da glede na moje delovno dobo, na moje izkušnje druge po drugih firmah, sem zelo prijetno presenečen bil zdaj, ko sem prišel sem, ker se pač vsak ponedeljek nekako dobimo, vsa ta skupnost z vsemi zaposlenimi, malo premeditiramo tudi, malo duhovno, malo poslovno in se mi zdi en tak pristen odnos med nami, da se res nekako začutimo tudi tako osebno, ne samo ob delu. Spaj, da potem jezuiti niso tako komplicirani, kot se zdi. Ja, na zunaj marsikdo od laikov, ja, včasih reče, da so jezuiti tako malo nedostopni ali kaj jaz vem, ampak mislim, da ljudje nimajo izkušenj, ker ne pridejo dosti blizu. No, vi ste kot ženska oseba edina pravzaprav tukaj v službi, ne? Ne, je še računovodkinja. Še računovodkinja. No, kako pa se vi počutite v družbi, v moški družbi? Čudovito, v bistvu so ljudje, ki so navajeni spoštovanja, ponižnosti, korektnosti, enega globokega, duhovnega, kar ne znam razložiti. Za vsakega človeka, ki najdejo čas, besedo in tolažbo in razumevanje in vse, kar potrebuje v bistvu. In jaz sem zelo presrečna, da sem tukaj, res. A ste tudi kdaj opazili kakšno stisko, doživljali svojo stisko? Jaz. Patri jezuiti. Nisem zastopila vprašanje, oprostite. Ste opazili tudi, da so kdaj v kakšni stiski, da so notranje nemirni, kaj takega? Mislim, da so dovolj strokovni, da svoje stvari znajo pustiti po strani in svoje delo opravijo tako, kakor je to, zakaj so poklicani. Nikoli ne dajejo tistega. Da bo to našli v okolje. Tako. Ja, jaz imam tako izkušnjo, da pač ljudje smo vsi drug drugemu podobni in smo nekako vsi istega testa in da
ne glede kaj si, mislim, da stiska pride čisto vsakmu. Ampak zelo odvisen je, kako to stisko premagaš, oziroma če jo podeliš z nekom drugim. In jaz imam glede tega zelo dobro izkušnjo, da se tudi ob teh naših srečanjih, ob teh naših molitvenih času, ki jo vzamemo za molitev, da se tudi odpremo, povemo tudi te stiske in mislim, da marsikatero tudi rešimo. Kako vi vplivate na skupnost? Mislim, da bolj svojo duhovnostjo, z ljubeznijo do Gospoda, svojim veseljem, s tem, kar Jezus dela v meni, mislim, da delujem na to. Da v bistvu Gospod deluje, jaz sem tukaj, samo mu pomagam, tako. Hvala lepo, vemo za pogovor, pa še kdaj. Hvala tudi vam. Lep dan, srečno.